Ok, povej, snemam. In bom kar sprot povedal. Torej, akcija bo trajala ves mesec, vrti se okoli enega zelo hudega telefona, uporabniki pa bodo morali sodelovati s svojimi prispevki za lepo nagrado. A lahko povem, za kjer telefon gre? To pa je zaenkrat še skrivnost. Ok, adijo. Skrivnost, a? Kar pomeni, da bo hudo. Ves mesec, začne se pa v ponedeljek. Ena huda akcija, jaz bom pa nazaj k domačim opravilom. Ajde, adijo.